Pa moram reči, da so predsedniki uprav naših poslovnih partnerjev izpostavili veliko stvari v zvezi z varovanjem okolja, v zvezi z nekim trajnostnim razvojem. Izpostavili so, koliko je majhna Slovenija udeležena na nekih regionalnih in globalnih trgih, koliko izvaža. Vse so to fascinantne številke. Videli smo tudi predstavitev slovenske turistične organizacije oziroma turističnega dela te organizacije tukaj v Nemčiji, ki so Slovenijo predstavili res kot izjemno destinacijo. Skozi ene dogodke, to vrstne ali pa podobne tem, je možno povezati veliko število deležnikov v neki skupni zgodbi.